Podrobno sem si pogledala pot in naslednja postaja za trgovino, če bom imela srečo, je Boročko jezero, ne mesto konic. Če ne bom imela sreče, pač tam ni trgovine. In bom šla naprej do nima veze, glavnem, pol naprej je še ena trgovina. Čez še ene hribe in doline. In zato ta namen sem si zdaj kupila hrano, ki upam, da bo dovolj. Itak najbrž bo, ker tako malo jem. Tole je sirnica. 2,5 marke stane. To je burek s sirom. Burek z mesom je 3 marke, se pravi, to je 1,5 evra. No, pri nas je pa koliko? Skoraj 3 evre. Ponekod tudi je 3 evre. S tem, da je šla gospa pred mano v mesnico iskat meso za mesni burek. Itak ga je pa zmanjkalo, ko sem vzela potem sirnico. Tole je ena zadeva, ki jih je 12 noter. Ne znam šta je, ampak je manj kot 2 evra. To tako ali tako moram malo sadja pojesti, pa zelenjave, ker čisto nič ne jem tega. To sem vzela slive, da jih namočam, ker to se mi pa še ni v lajfu zgodilo, saj ne spomnim se, da že 8 dni ne bi šla na veliko potrebo. To pa je prav katastrofa. To ne vem, koliko je bilo. Tole, tuna salat, ampak ne rio mare, a ne? 1,5 evra. 1,5 evra. Samo. Ne moram, nisem mogla verjeti, ko sem to videla. 1,5 evra. Čips. To je treba malo, da se ubijem. Ko sem televizijo gledala zdaj. Kruh svež. Pol nisem vedela, zakaj sem ga sploh vzela, sem se morala vrniti nazaj, pa vzeti mocarelo. Da pač jem samo mocarelo, oziroma najrajši mocarelo. Potem sem pa vzela še mleko, ampak čokolinata nisem našla. Tako da, nič nimajo od čokolinatov. Tako da sem potem vzela tele piškote, ne vem, kako se vas spomne. Smo mi to včasih jedela, ne, kruh pa tele piškotke noter. Mleko pa tele piškote. Delicija. Najdla sem še mleko v vrečki. So ga prav slikala, nisem mogla verjeti. V glavnem za vse tole sem dala 20 evrov. Pa to niso neke življenjske, nujne življenjske potrebščine in sem ful zadovoljna s tem. 20 evrov res ni veliko. Tako ne bom zdaj te 2 dni, ker sem tukaj veliko jedla. Mogoče bom se spali restauracijo na eno solato še mešano, da vidim, koliko je velika ona solata. Ker moram dobiti noter to svežo zelenjavo, ful mi manjka. Drugač pa tole bom pojedla, to definitivno, to moram pojesti, to definitivno, pa tega pa, ne vem, ajde, rečemo da vse. To pa gledam pot, oziroma to gledam pa na pot. To bom pa tudi si namakala vsak dan, to jaz moram spraviti ven iz sebe, kar je šlo vame. Tako da mislim, da imam približno vse, prej grem še en kruh si kupim. Ful v redu, ful sem zadovoljna. Moram prav posneti ta lep park. Prav res čudovit park je. Platane, orehi, mislim, koliko je čisto. Pa igrala z otroke, ful lepo. Sploh ne moram verjeti, da vidim taka lepa eminentna drevesa. Noro. Prav presenetila me je jabenica, prav presenetila. Na poti se zgodi vse sorte, a ne? Tudi stvari, ki jih nikoli ne bi pričakovala, da se lahko zgodijo. Jaz sem šla v lekarno in sem si kupila čaj. Čaj za čiščenje. Čaj za odvajanje, ker to je pa nemogoče, a ne? Za on se pa že 9. dan. 9. dan. To. V službi. Že vem, kaj bi mi počeli. 5. dan.
A kamoli deveti dan, če ne bi odvajala, ne vem kaj je, to se mi še ni nikoli zgodil. Ampak jaz sem se zainatila, ne, dokler ne bo šlo ven, ne bo šlo več nič noter in mleko ne pomaga, slive ne pomagajo. Lahko bi imela one, kaj so že, svečke, ampak ne, sem rekla, da nočem, da gre samo od spodi ven, a hočem, da gre od tukaj dol ven, da se spuca vse skupi. Nisem pristaš tega, ampak ako ne, če milom, ona oči silom. Tako da zdaj je ura 9, valjda bom se čez dan tole zdaj uredila, ker tole niti ni zdravo. Ne, niti ni zdravo, ni v redu. Mašina mora normalno delati, če gre noter, mora tudi ven. Tako da jaz, tem se jaz ukvarjam, s čim se jaz ukvarjam na poti, a ne. To je nemogoče, tako žalostno vreme v Jablanici, da grem kar v konjice. Moja smer je tukaj, sicer tukaj je Pren, ampak ne upam. Stalno dež, skozi dež. Grem v konjice z avtobusom, pa potem na... Spet sem pozabila eno jezero. Šla sem v mesto Konjic. Vidim, da imajo lepo promenado ob reki, tako kot v Ljubljani. Moram povedati, da je ful čisto, da je to res ful čisto. Ne zato, ker bi počakovala, da bo umazan, ampak zato, ker sem se nekako navadila že od Splita, da što južno je, to tužno je. Ampak je res, nimam kaj reči, ful je pa spravljan vse, v Jablanici zjutraj, komunalni delavci to vse pa spravijo, pa pečke spucajo, cakum pakum je zjutraj celo mesto. Čist šokirana, res, nisem mogla verjeti, jaz sem pač jutranji človek, pa grem rada zjutraj, preden se mesto zbudi na sprehod. Ful lepo, res, pa sploh ni veliko smetnjakov. Pa vse tako lepo diši, že v Jablanici je ful lepo dišal. Nisem vedela, kva tako lepo diši, pa grem gledati, pa sprehajam po tej cesti, ki sem imela ta hostel. Te jasmin cveti, te kovačnik cveti, pa vrtnice posod, pa to je noro, koliko je lepo dišal. In tukaj isto, a ne. Sploh, res, ful ne moram verjeti. Prav, oh, če bi še kakšnega človeka spoznala, ki bi mi hotel kaj tako povejati iz prve roke o tem življenju tukaj, bi bila še bolj vesela. Tako pa sem se mogla informirati preko strica Googla in ker grem zdaj v Boračko jezero, na Boračko jezero, ob Boračko jezero, whatever, sem si prebrala legendo o Boračkem jezeru, ki je zelo pomenljiva. Pa vam jo bom povedala malo kasnej. Tole moram posneti, zato ker je ful drugače kot pri nas.
pokopališče. Koliko drugačno je, lahko hitro vidite vsi, ki ste bili kadarkoli na kakšnem našem pokopališču. Prav sem impresionirana, koliko je tole mesto lepo. Koliko je turistično, ful turistov. Z avtobus in tako. Ima lep stari del, ima ful enih džami. Ko bih jaz veseljem poslušala, jaz sicer rečem, da pojejo, ampak oni molijo. Zdaj sem posnela v Jablanici, v 4:30 zjutraj poje. Jutranja molitev. Tukaj ima eno džamijo. Tukaj imajo pa ful, ne. Meni to ful všeč. Ful bolj všeč od našega zvonenja. Pa to že tako lek 16 let, kar sem pa prvič v Sarajevu, mi je res to ful všeč. Tako bolj prijazno je, no. Ko se sliši človeški glas. Kaj je to, Sava? Je lahko bila tudi Drava, ne? Vse, a veste, v končni fazi reka je reka, ne? Tudi sploh ni. Reka je reka. Vse reke so lepe, če jih človek ne usirje. Lepo, lepo. Kakšen mir sem tukaj najdla. Jaz sem pa malo sedla. Ono nekaj pojesti, ljublaki, tole prihaja iz Prenja. Ne upam si gor nanga, zelena glava ima 1900 pa še nekaj. Ni šans. Do nedelja moram biti v Kalinoviku, v nedeljo je pa ful dež napovedan, tako da ni šans. Danes je pa kva? Sreda. Se sploh ne vem. Čudovito. I'm loving it. Če bi bila še malo bolj plavala, pa lahko že Soča. Kakšen mir imam tukaj. Ja, super. Taman. Da se usedem, pa pogrižem. To je nemogoče. Nemogoče. A se mora zmeri javit? Ja. Nekdo je pozdravil pogled na mapo, da je Boračko jezero gor. Dobar dan, snimam ovaj put. Kažem, da snimam ovu cestu, da zapamtim koliko ide gore, koliko sam ja bila dole. Boračko jezero. Pa hvala vam, baš ste ljubazni. Mali, vidi ga, ja, nemam ništa za jest. Nemam ništa za jest. Ful je veliko takih koškov tukaj. Tudi v Jablanici so bili štirje veliki, ki so od mesta Jablanica. Vsi futrajo. Pa v lep ambijent, sploh zdaj, ko ni turistov. 16 minut. Si sploh ne upam predstavljati, kje bi bila jaz zdaj v tem času, če bi šla naprej. Vem pa, kje sem. Tukaj. Pod streho. Tam je pa moja hišica. Pa na nebo, ko sem pespešla noter. Kaj je, kuža? Sam vrebajo. Sam gledajo.